Na skrajnem vzhodnem robu Alp in na severozahodu Slovenije, na območju ob vstopu v Zgornjesavsko dolino, že vse od prihoda prvih naseljencev gori ogenj. Skoraj 1000 let so ljudje na pobočjih karavank in ob Savi dolinki v ognju kalili železo in ustvarjali pogoje za življenje. Ljudi je težko delo zaznamovalo z ustrajnostjo in nepopustljivostjo. Vrlini pa so plemenitili z znanjem. Te lastnosti tudi danes zaznamujejo Jesenice. Mesto priložnosti. Jesenice so največje mesto v zeleni Alpski dolini, ki na zahodu meji na sosednjo Italijo, na severu pa jih omejuje masiv Karavank z Golico in drugimi vrhovi, ki jih hkrati predstavljajo naravno mejo z Avstrijo. Prvi naseljenci so se po odkritju železove rude na območju današnjih Jesenic v večjem številu začeli naseljevati v 14. stoletju. Osnovni gospodarski dejavnosti sta bili rudarstvo in fužinarstvo. Fužine so z okoliških planin kasneje preselili k močnejšim vodnim virom v dolino, kjer so se ob Savi dolinki začela razvijati naselja, iz katerih je leta 1929 s kraljevim ukazom nastalo mesto Jesenice. Z razvojem železarstva se je večalo število prebivalcev, ki se je povečalo tudi zaradi gradnje železnice. Jesenice so pomemben razvojni premik dosegle železniško povezavo Ljubljane in Trbiža na koncu 19. stoletja. Kot železniško križišče sever-jug-vzhod-zahod pa so se uveljavile po otvoritvi železniške povezave med Dunajem in Trstom na začetku 20. stoletja. Z izgradnjo cestnega karavanškega predora in avtoceste na začetku 90. let prejšnjega stoletja so se Jesenice uveljavile tudi kot pomembno cestno vozlišče za Evropo. S cestnim in železniškim karavanškim predorom je bila premagana naravna pregrada Karavank. Jesenice, na tromeji med Slovenijo, Avstrijo in Italijo, pa so se uveljavile kot transportna povezava jugovzhodne z zahodno Evropo. Občina Jesenice ima preko 22 tisoč prebivalcev. Lahko rečem, da imamo strategijo za daljši obdobje na Jesenicah sprejeto in tej strategiji praktično podrejamo vse, kar se tiče urejanja prostorskih dokumentov, kar se ureja tudi komunalne infrastrukture in s tem smo v bistvu tudi bolj privlačni za tiste, ki prihajajo na naše območje kot občino Jesenice. To potrjujejo tudi firme in podjetja, ki so na našem območju in lahko rečem, da sem na to kot župan absolutno ponosen. Na Jesenicah deluje preko 700 podjetij. Brezposelnost v letu 2008 je znašala 5,1% in upada od leta 2005. Povprečna bruto plača znaša 1271 evrov. Tradicionalna jeklarska industrija po prestrukturiranju v proizvodnjo elektropločevine z visoko dodano vrednostjo še vedno ohranja pomembno mesto. V zadnjem desetletju so tu zrasla nova uspešna podjetja. V novih proizvodnih prostorih je korporacija Hidria na Jesenicah odprla proizvodnjo, ki teče v 4 izmenah, 24 ur na dan, 7 dni na teden. Do sredine 90-ih let je potekala proizvodna lamel izključno v spodnji Idriji, potem pa zaradi pomankanja prostora in širitve v naši dolini smo se odločili, da pričnemo z proizvodno na Jesenicah, ker je to odlična logistična točka. Predvsem nam ta točka daje možnost nadaljne širitve, zelo pomembna pa je tudi bližina enega naših največjih doboviteljev elektropločevine, to je jeseniški Akroni. Tehnoblast je dobavitelj izdelkov svetovne avtomobilske industrije, predvsem za kupce Audi, Mercedes, BMW, Volkswagen, Škoda in Rover. Naša usmeritev je izdelava stropnih ročajev, notranjih svetil in pa zadnjih zunanjih svetil. Našim kupcem ne ponujamo izključno izdelkov, pač pa jim ponujamo kompleten servis. To je od razvoja izdelka, izdelave orodij, izdelave sestavnih delov in pa končne montaže izdelka. Lokacija Jesenice
omogoča bližino našim glavnim evropskim kupcem in pa podporo občine Jesenice pri zagotovitvi zemljišča za nadaljni razvoj podjetja. Ugodna prometna lega je eden pomembnejših razlogov, da so na Jesenice svojo dejavnost preselila transportna podjetja. Smo transportno podjetje Sigr Bizjak, delujemo od leta 1936. V letu 2008 smo se preselili na Jesenice, kjer smo se izgradili sodoben transportno-logistični center. Jesenice nam nudijo dobro prometno povezavo, možnost za nadaljno rast ter vsekakor tudi podporo na občinski ravni. Usklajeni in urejeni pripravljeni prostorski načrti za poslovno cono omogočajo hiter zagon in širjenje dejavnosti podjetij, ki se preselijo na Jesenice. Doka Slovenija je hčerinska firma Doka Avstrije oziroma Umdaš koncerna, ki ima po svoje poslovalnice po celem svetu. Naša glavna dejavnost je povezana z opažarstvom oziroma z gradbenimi firmami. Na Jesenice smo se preselili pred 7 leti, ker nam je edino na Jesenicah bilo omogočeno, da smo v rekordnem času in po zmernih cenah pridobili tako zemljišče kot gradbena dovoljenja in smo v 8 mesecih od začetka že lahko najavili selitev iz Lesac. Sol Group is an Italian company, a family company, producing industrial and medical gases, active in 15 European countries, with almost half a billion euro turnover, and listed in Milan Stock Exchange. We are happy to be in Jesenice. We built first a new filling station, and then in 2001-2002 we decided to make a new big investment, a new air separation unit. We continue to demonstrate that an Italian company together with Slovenian management, Slovenian workers can perform as we have done up to now in a very good way. This plant is very important and strategical for us as a platform for the market of Austria, for the market of Hungary and for the market of also Southeastern Europe. And the location of Jesenice, industrial city but also very nice city, it's very important. Na Jesenicah iz izkušenj vemo, da moramo spodbujati različne gospodarske pobude. Iz mlajše generacije Jeseničanov izhaja letošnji prejemnik pomembnega gospodarskega priznanja v Sloveniji, ki ga je računalniško podjetje Mimo vrste prijelo kot eno izmed najhitreje rastočih podjetij v državi. Refresh oziroma osvežitev. Mi smo mlado, hitro rastoče podjetje oziroma dve podjetji, Domenca, ki se ukvarja z spletnimi rešitvami, izdelavo spletnih strani in pa Mimo vrste, ki se ukvarja s prodajo preko interneta, se pravi spletno trgovino. Obe podjetji sta z Jesenic, ustanovitelji smo Jeseničani in iz začetnih nekaj sodelavcev, ki smo začeli v podjetniškem inkubatorju na Jesenicah, je zdaj že 80 sodelavcev na večjih lokacijah po Sloveniji. Na Jesenicah se uresničujejo najrazličnejše podjetniške ideje. Podjetje OceanTech, ki v poslovni coni gradi jadrnice, se želi uveljaviti kot proizvajalec najhitrejših jadrnic. V podjetju OceanTech smo se zbrali strokovnjaki z področja nautike iz Slovenije in Velike Britanije. V letošnjem letu smo razvili in trgu predstavili jadrnico Orca 40. Gre za 12-metrsko regatno oceansko jadrnico, katere prednost je tudi v novem načinu izdelave. Gre za ekološko sprejemljiv postopek in to je bil tudi eden od razlogov, da smo se odločili poiskati naše proizvodne prostore v urbanem okolju. Na Jesenicah smo našli idealne prostore za našo proizvodno, pri tem pa nam je precej pomagala tudi občina v okviru projekta revitalizacije mestnega središča. Razvoj gospodarskih dejavnosti v mestu spremljajo tudi finančne institucije, ki so v zadnjih letih prepoznale podjetniški potencial mesta. Tako da ima na Jesenicah poslovalnice 7 različnih bank. Na Jesenicah smo v drugi polovici 90. let 20. stoletja začeli izvajati projekt Ekonomska in prostorska regeneracija mesta. Pri uresničevanju projekta pa smo bili še posebej uspešni s črpanjem evropskih sredstev. V razvoj in komunalno opremljanje zemljišč za gospodarske dejavnosti smo vložili že preko 20 milijonov evrov.
Doslej smo na Jesenicah uredili 210 tisoč kvadratnih metrov površin in tako ustvarili pogoje za prihod in začetek novih podjetij. Do leta 2011 pa načrtujemo, da bomo ustrezno uredili še 190 tisoč kvadratnih metrov praznih površin, namenjenih poslovni dejavnosti. Na Jesenicah ustvarjamo pogoje za razvoj podjetništva, ki bodo v poslovni coni ustvarila nova delovna mesta. Razvoj gospodarskih dejavnosti podpirajo infrastrukturni projekti, zato so v poslovnih conah že vgrajene vse potrebne energetske, komunalne in telekomunikacijske povezave, s tem pa zagotavljajo najvišjo raven infrastrukturne opremljenosti. Gradnja stanovanjskih objektov sledi gospodarskemu razvoju in novim podjetjem. Večina stanovanj na Jesenicah je ogrevanih preko enotnega mestnega vročevodnega omrežja. Z organiziranim in sistematičnim ločevanjem odpadkov, sodobnim odlagališčem in s čistilno napravo za odpadne vode, Jesenice dokazujejo visoko stopnjo okoljske ozaveščenosti in vzdržen odnos do okolja. Znanje in delovni prebivalci, odlične prometne povezave, prostorske danosti, komunalna opremljenost poslovnih površin in podpora mesta podjetniški iniciativi so potencial Jesenic. Skupaj z izdelano prostorsko dokumentacijo in premišljenimi razvojnimi načrti Jesenice privlačijo mnoga nova, pa tudi večja podjetja, ki iščejo možnosti za širjenje. Imate kakšno vprašanje? S kakšnimi vtisi odhajate iz Jesenic? Z Jesenic odhajam zelo impresioniran. Moram reči, tukaj je sprememba, ki je bila narejena v vseh teh letih, zelo velika. Tu je ta nova definicija mesta, razvoja in prihodnosti. Upozoril bi, da so Jesenice uspele tudi v kritičnem obdobju pridobiti nujno potrebna evropska sredstva za to, da so spremenile svoj urbanistični izgled, svoj koncept. In mislim, da je v tem ena velika lekcija tudi za Slovenijo kot celoto. Jesenice imajo bogato tudi družbeno življenje in so se v širšem okolju uveljavile tudi kot zdravstveno, šolsko, kulturno, trgovsko in tudi športno središče. Zdravstvena oskrba na Jesenicah je na visokem nivoju, saj v mestu deluje tudi splošna bolnišnica, ki zdravstvene storitve zagotavlja za prebivalce Jesenic in širše okolice. Posebej izurjena medicinska ekipa posreduje tudi pri reševanju ponesrečencev v gorah, kar omogoča tudi heliodrom na stavbi bolnišnice. V jeseniški bolnišnici 600 zaposlenih na kirurškem, internem, otroškem in ginekološko-porodniškem oddelku letno zdravimo 12 tisoč poškodovancev in bolnikov. V specialističnih ambulantah smo v lanskem letu zabeležili 95 tisoč obiskov. Smo regijska splošna bolnišnica, ki na katerih področjih presega regijski okvir. To v prvi vrsti velja za kirurgijo, ki je že postala referenčni center za oskrbo poškodb roke in stopala. Pomembno podporo zdravstveni dejavnosti daje tudi nova visoka šola za zdravstveno nego Jesenice. Vodstvo šole se zaveda, da le z usposobljenimi zdravstvenimi delavci lahko pacientom zagotovijo dobre pogoje zdravljenja. Visoka šola za zdravstveno nego Jesenice je nastala zaradi velikega pomankanja diplomiranih medicinskih sester v Gorenjski regiji. Vsekakor pa Visoka šola za zdravstveno nego Jesenice vnaša v prostor Jesenic in širše regije novi doprinos v znanju zdravstvenih delavcev. Seveda pa tudi vsaka šola prinaša neko širšo obogatitev družbenega okolja, v katerem smo, in jaz upam, da se bodo Jesenice razvijale v tej smeri, da se bodo ustanavljale še nove visoke šole, in ki se bodo seveda z uspešnim raziskovalnim in razvojnim delom lahko preoblikovali v fakultete. Sem študent naravoslovno-tehniške fakultete v Ljubljani. Na Jesenicah je povpraševanje po grafičnem in medijskem tehniku zelo veliko. Zato upam, da po študiju ne bo problema z mojo službo, če pa ne, si pa naredim svoje podjetje. Številni mladi Jeseničani študirajo na drugih slovenskih univerzah in v tujini. Na Jesenicah imamo štiri osnovne šole, ena je s prilagojenim programom.
in 7 strokovnih programov na srednji šoli Jesenice ter gimnazijo Jesenice. Gimnazija se uvršča med najuspešnejših 10 v Sloveniji. Zaradi bližine Avstrije in Italije pozornost posvečajo tudi tujim jezikom. In grammar school we learn English. Ciao, siamo in gimnasia Jesenice e se voi venite al nostro liceo imparerete anche l'italiano. Ci divertiamo un mondo. Auf dem Gymnasium Jesenice macht euch Spaß. Na naši šoli pa se učimo tudi slovensko. Celovito vzgojno in izobraževalno ponudbo na Jesenicah zaokrožujeta glasbena šola Jesenice na glasbenem in baletnem področju in Ljudska univerza Jesenice, ki izvaja programe vseživljenjskega učenja. V prostem času imajo mladi na Jesenicah številne možnosti za ustvarjalno preživljanje prostega časa. Mladinski center deluje že 7 let in je prijeten kraj za druženje mladih. Društveno življenje na Jesenicah ima 100-letno tradicijo in je tudi danes zelo razgibano, saj je delo privabljalo ljudi različnih narodnosti in veroizpovedi, ki danes složno prebivajo v našem mestu. Jeseničani se radi vključujemo v društva na različnih področjih, od socialnega varstva in športa do gasilcev in kulture. Vsako leto se dobemo enkrat tukaj, enkrat druge, pa malo slikamo, malo pojemo, malo pijemo, da gre čas in prijateljevanje naprej. V srednje kulturna ustanova v mestu je gledališče Toneta Čufarja, ki ima že več kot 100-letno zgodovino. Med prebivalci je za odrsko umetnost veliko zanimanja, ki se kaže tudi v zasedenosti gledališkega in glasbenega bonmaja. Jeseničani pa radi posežemo tudi po knjigah v občinski knjižnici. V mestu je organiziran mestni avtobusni promet na 7 avtobusnih progah. Domačini in okoličani se življenjskimi potrebščinami preskrbujemo v več trgovskih centrih. Jesenice se ponašajo z bogato zgodovino športa, ki ga dokazuje tudi vpetost prebivalcev v številne športne klube. Najuspešnejši so zagotovo hokejisti, ki so osvojili že 29 naslovov državnih prvakov. Hokejske tekme v športno dvorano Podmežakla vedno privabijo številne ljubitelje najhitrejšega ekipnega športa. Med posamezniki je eden najuspešnejših športnikov, 4-kratni zmagovalec kolesarske dirke čez Ameriko, Jure Robič. Gremo. Jesenice z okolico kolesarjem ponuja različne možnosti kolesarjenja. Ceste in poti so primerne za kolesarjenje družin, rekreativcev pa tudi zahtevnejših športnikov. Zares enkratno je kolesariti v naravnem okolju, ki ga ponuja naš kraj, ter osvajati številne kotičke z lepimi razgledi po okolici. Domačinom in turistom naravne danosti v okolici mesta ponujajo številne možnosti za preživljanje prostega časa. No, vidite, tamle zdaj vidimo Golico, Rožico, čist zadnja je pa Kepa. Med najbolj znanimi pohodniškimi točkami v Karavankah je vrh Golica. Njeno ime je z eno najbolj popularnih skladb po svetu ponesla narodno-zabavna glasbena skupina Avseniki. Lepote Golice so upevane tudi zaradi ključavnic, ki vsako pomlad pobelijo njena pobočja. Ključavnice se imenujejo tudi narcise in jih je v tako velikem številu mogoče občudovati le na tem območju, na kar smo na Jesenicah še posebej ponosni. O privlačnosti narcisnih poljan pričajo tudi ljubitelji narave iz vse Slovenije in iz tujine. Številni obiskovalci počitniške dneve preživijo tudi na okoliških turističnih kmetijah, na katerih se lahko seznanijo s kmečkimi opravili, pa tudi z domačimi dobrotami. Med naravnimi znamenitostmi lahko izpostavimo še pristavo s Cojzovim parkom in Savske jame v Karavankah, slab šum ob izhodu iz slikovite soteske Vintgar in naravni most na Mežakli. Jesenice obdajajo gozdovi in gore. Na območju občine Jesenice je speljanih 7 pohodniških poti. Od preprostega popoldanskega izleta do 3-dnevne planinske ture. Poti potekajo po območju Karavank in v orobnem delu Triglavskega narodnega parka. Za menoj je ena izmed naravnih znamenitosti naravni most na Mežakli.
Dolg je 15 metrov in visok 8 metrov. Jesenice so odlično izhodišče za obisk Julijskih Alp z najvišjo slovensko goro Triglavom. V neposredni bližini pa sta tudi svetovno znani turistični središči Bled in Kranjska gora. Jesenice v zadnjih letih doživljajo gospodarski in družbeni preporod, ki je plod premišljenih načrtov, delovnih ljudi in podjetnosti. Ob zgodovinskem jedru mesta na Stari Savi raste prenovljeno središče mesta. Ustvarjeni pogoji za gospodarski razvoj so dober obet tudi za najmlajše, ki so šele na začetku šolske poti, da bodo življenjske in ustvarjalne načrte uresničevali na Jesenicah, v mestu priložnosti. Dobrodošli, dobrodošli na Jesenicah.